Tako so bile načrtovane igre na Kolpi kaj hitro končane. To poletje v Vinici je praktično prireditev, ki je na prvem mestu zabava in druženje. 8-5 članskih ekip iz obkolpskih vasi naj bi se pomerilo v različnih zabavnih igrah tudi v topli Kolpi, a je tako njih kot gledalce dež pregnal že pri prvi igri. Sicer pa so v Vinici v letošnjem poletju zadovoljni s turistično sezono. Kar dobro, ob vikendih je pač zelo polni so tudi kempi in pa prav ta nova plaža tukaj le pri Benetiču se je nekako uveljavila in ob vikendih tu prihaja tudi 300-400 ljudi. Minuli konec tedna sicer ni bilo kopalcev, pa tudi v obeh kampih je bilo še veliko prostora. Zelo dobro pa je bil obiskan koncert viniške skupine 2B z gosti, ki so ga poimenovali XXL Faktor. Glavni pevec skupine je namreč viničan Gašper Mihelič, finalist televizijskega šova X Faktor. Ja, po X Faktorju v bistvu se mi odpira dejansko dosti novih vrat, pa tudi veze in dejansko lahko pridem laže do enih ljudi, do katerih prej nisem in mislim, da bo to ena lepa popotnica za naprej, da bom laže delal pač svojo glasbeno kariero. V njegov uspeh verjameta tudi Alma Merklin in Ana Soklič, finalistki X Faktorja, ki sta kot gosti nastopili na koncertu. On je super pevec, res, svetovnega kova, res, mislim, on uživa v glasbi in on v bistvu izraža sebe v glasbi, v petju in to se tudi vidi, no, tega ni vsak sposoben. Po mnenju občinstva je bil koncert skupine 2B odlična napoved letošnjega 5. Schengen Festa. S pripravami nam bodo namreč začeli že v prihodnjih dneh.